Šolski center Novo mesto je tako svoje šole predstavljal v nakupovalnem središču, sicer pa različne predstavitve pripravljajo tudi po osnovnih šolah in v okviru tehniških dni na njihovi šoli. Predstavljamo poklice z področja strojništva, gradbeništva, lesarstva, zdravstva, kemije, farmacije, potem elektropoklice ter srednja vzgojiteljsko šolo. Dijakinja Tjaša Žibert pravi, da rada hodi v gradbeno šolo, saj se teorija prepleta s prakso, zato bi to smer priporočila tudi drugim. Ja, bi. Sploh pa vizualnim tipom človeka, tisti, ki se zna zelo dobro predstavljati 3D, ja, bi jo. Je res veliko praktičnega dela s 3D tehniko, je pa res tudi veliko risanja. Mimoidoče najbolj zanimajo možnosti zaposlovanja v teh poklicih in priložnosti za nadaljnje šolanje. Čeprav so učinki tovrstnih dogodkov težko izmerljivi, nekaj učencev z njimi gotovo privabijo na informativne dneve. Vsekakor bomo tam bolj podrobno predstavili poklice, ker lahko tudi pokažemo v učilnicah konkretno, kaj se pri določenem poklicu dela. Informativni dnevi na vseh šolah bodo 14. in 15. februarja.